Skupina EET, Gregor in Izidor z mano oddaja Radioaktivno. Lepo zdrav obema. Lepo zdrav, pozdravljeni. Zdravo. Z EP-jem ste prišli in dali glave za zaslone. Ja, najbolj naslov precej enigmatičen. Glasba pušča odprto polje za razne interpretacije. Glave za zaslone so pa dovolj močna metafora, da bi lahko pritegnila koga tudi morda k poslušanju. 5 skladb ste nam ponudili. 5, ja. To je nekak standard za extended play, EP, kar je. Mogoče nam je zmanjkalo komado 2 za cel album, nismo pa hoteli dati po singlih, ker smo rekli, da mora biti to en taki lepi paket, pa tudi EP-ja še nismo do zdaj izdali. Ne? Niste nova skupina, za sabo imate že kar nekaj posnetega materiala. Ja, mi imamo organizirano posneta 2 albuma, 3 single in zdaj tale EP. Tako da nismo, bi rekel, smo bili pridni do zdaj, no tako. In delali bomo seveda še tudi naprej. In kje ste se skrivali doslej? V Mariboru v Zaklonišču, na Griniču, po navadi. In če primerjamo ta album oziroma EP s prejšnjimi, koliko se razlikujete od prejšnjih? Meni se zdi, da so EP je neko logično nadaljevanje glasbeno vsaj vseh 3 singlov, kaj smo jih imeli. Odklon je, mogoče Karolina je malo bolj težka. Je pa Karolina tudi že prej bila odklon od One More, zato ker smo jo posneli, smo začeli s Karolino 2020 v slovenščini. Vse komade 5. Bo pa vas mogoče tudi na kulturni praznik slišati v živo? Tako je, mi smo veseli, da so nas prijatelji iz skupine Avtomobili, legendarna slovenska skupina, povabili, če bi bili njihovi segrevalci, torej šoferji, predvozači, predskupina v Narodnem domu 8. februarja ob 8. zvečer. Vljudno vabljeni vsi, ki obožujete avtomobile in zraven radi poslušate EET. Boste dobro vozili? Ja, tisto, kaj smo si namenili, vseh 8 bo super dostavljenih, door to door, od začetka do konca. Preprogo bomo razprli pred avtomobili, kjer si zaslužijo to, po mojem, da jih Maribor sprejme. Pa pozdravi z bučnimi aplavzi, pa z nenormalno dosti obiska. Izid EP-ja spremlja tudi skladba Kar se ne pove. Drži, to je nekako skladba, ki je, bom rekel, najbolj pozitivna, pa to ni pravi izraz, ampak je najbolj splošno pogovorna, če rečem, pa spet se ne sliši dovolj pravilno. Ampak je to skladba, ki je nagovarja morda najširšo publiko in je bila zato izpostavljena. Izpostavljena je tudi z videospotom, ki smo spet neskončno hvaležni prijatelju Roku Predino, mojstru grafičnega oblikovanja videospotov, svetovnega kova, da si je vzel čas in izdelal videospot za Kar se ne pove komad, ki je fantastični izdelek, tako da kar k gledanju vabim na YouTube kanal oziroma preko našega Facebook kanala se lahko to pride do tudi našega YouTube kanala, kjer je videospot viden in pove ogromno o nas, o njem in na splošno, o glasbeni sceni v tem trenutku. Bomo skladbo kmalu zaslišali. Gregor in Izidor, hvala, da ste se na kratko oglasila. Oddaja Radioaktivno, več o EP-ju pa rečemo konec meseca. Hvala. Najlepša hvala in lep pozdrav. Vi poslušate oddajo Radioaktivno, mi pa smo EET.